študijski krožek je v letošnjem letu v bistvu nadgradil svoje delovanje. Saj sodelujemo kot primer dobre prakse v okviru projekta Podnebni cilji v vzgoji in izobraževanju. Tako da razen trajnostne uporabe naravnih materialov spodbujamo lokalno prebivalstvo tudi k ostalim postopkom in odnosu do narave, ki nekako ohranja naš planet tudi za naše zanamce. Na današnji delavnici smo se sprehodili tu okrog Vučje jame, pogledali, na kakih rastiščih rastejo vrbe, ker pač tematika teh študijskih krožkov je bila pletenje iz vrb in nekako je bila želja, da vidimo še v kak ekosistem je v bistvu ta rastlina, se pravi vrba, umeščena, kaj vse raste okrog, kaj je tisto, kar podpira, ker v naravi pač eno bitje samo ne more, ampak je treba vedno imeti neko podporo, neko mrežo, da se lahko potem življenje ohranja. In tu smo pač videli, katere rastline so lahko tudi za človeka neposredno uporabne, se pravi, da so lahko užitne, lahko so zdravilne, lahko so pa tako vrba, tudi za neke tehnične namene. Te sončeke, rožice, to je vse z vrbovega šibja, sohe so z akacije, prelas je napravil Slavek z šibjo. To stolico sem napravil jaz doma, ko sem to videl živo, kako je to bilo, ko smo to tu nikdo imeli. Tu so ljudje hodili prek sosede ali k rodbine, ali pa da so starejši ljudje veni z živino, pazili, kako je to včasih bilo na vesnicoj. Ali pa sosede prišli z ove strani, pa se skoraj pogučavalo. To smo ti stare običaje, to mi ubivamo, pa bivamo, kom še to naprej mali pa delali z našo mentoricu. Naredili smo instalacijo, tako da smo povezali učenje in kulturo, s katero želimo obeležiti, da v tej vasi živijo pletarji. Naš krožek že od leta 2016 v bistvu nadaljuje njihovo tradicijo pletenja. Sedaj smo že tako pogumni in močni, da smo se prišli predstaviti tudi širše. Veseli smo, ko ste nas povabili, pa ko ste nas izbrali za ta dogodek, pa to tako lepo pripravili. Ogromno smo se naučili o zeliščih, jih nabrali, pomagamo izdelovati namaza, kar bomo poskusili.